zato, da si sive in hladne jesenske dni popestrimo z barvami. Tukaj je ena preprosta rižota z bučo in praženimi šampinjoni. Najprej nadrobno narežemo šalotko in naribamo bučo. Ta šalotka je bila pa fajn oštra. Kaj še imam kaj za pleče? Zdaj pa naribamo bučo. Jaz jo bom naribala kar na ribežan. Lahko jo narežemo tudi na manjše kockice ali popečemo v pečici prej. Tole je hokaida buča. Hokaido buče ne rabimo lupiti, lahko jo uporabimo kar z lupino vred. Kolikor pa uporabimo muškatno bučo ali maslenko, jo pa seveda prej olupimo. Semena odstranimo. Semen nikar ne zavrzimo, lahko jih posušimo v pečici, saj so odličen prigrizek. Odstranimo tudi ta mehki del oziroma nitke. Na malo olivnega olja popražimo šalotko in bučo. Pražimo na nizkem ognju, lepo počasi, dokler buča ne postane mehka in se začne razpuščati. Za rižote vedno uporabimo arborio riž, lahko tudi Santa Andrea ali Violone Nano riž. Zelenjavo čisto malo solimo. Ne bomo dodajali veliko soli, ker bomo dodali jušno osnovo, ki je že slana. Še malo muškatnega oreščka. A ste vedeli, da je muškatni orešček afrodizijak? Tole že zdaj tak diši. Tole bi zdaj bila komod kakšna priloga. Preverimo, če je že buča pečena. Fantastično. Zdaj pa dodamo riž. Ko pripravljamo rižoto, riža nikoli ne peremo, ampak ga popražimo skupaj z zelenjavo, dokler ne postekleni. Dodamo približno deciliter do deciliter in pol suhega vina. Jaz sem izbrala rinski rizling, lahko pa izberete tudi chardonnay, recimo suhi. Mešamo ves čas, da riž enakomerno popije tole vino. In vino je edina tekočina, ki jo lahko rižu dodamo hladno. Poglej te barve. Buča se je začela topiti. In ko takole grem s kuhalnico, mi prav nariše sonce. Ko riž popije vso vino, dodamo zajemalko jušne osnove. Vroče jušne osnove in takoj premešamo. Jušna osnova mora biti res vroča, da se kuhanje riža ne ustavi. Za približno 300 gramov riža potrebujemo skoraj 2 litra juhe. Jaz sem uporabila piščančjo jušno osnovo, lahko pa uporabimo tudi zelenjavno. In juho postopoma dodajamo rižu, ves čas mešamo. To bo zdaj trajalo približno 18 do 20 minut, dokler se riž ne skuha. In vsakokrat, ko riž popije,
tole juho oziroma tekočino dodamo novo zajemalko. Ponavljamo, dokler riž ni kuhan. Al dente seveda. Medtem, ko se rižota kuha, mi pripravimo šampinjone. Uporabimo lahko bele ali rjave šampinjone. Rjavi šampinjoni imajo veliko več okusa. Zato jih jaz večinoma uporabim rjave in samo malo belih. Vmes ne pozabimo premešati rižote. Gob nikoli ne peremo pod tekočo vodo, ampak jih samo obrišemo z mokro papirnato servieto. Namreč gobe so kot spužve, ki drugače opijajo vodo in potem imajo manj okusa. Rižota mora ves čas počasi vreti. Tudi, ko dodamo juho. Ko je riž skoraj kuhan, pražimo šampinjone. Gobe vedno pražimo na visokem ognju, da se ne napijajo maščobe. Malo jih solimo, ampak čisto malo. Gobe ljubijo timijan. Počutim se kot DJ. Gobe so že. Rižota je tudi že. Zdaj pa sir. Izberemo svojega najljubšega, parmezan ali grana padano. Nadrobno naribamo, približno za eno pest potrebujemo sira. Tukaj bom pa še malo naribala za kasneje, za dekoracijo. Rižoto skuhamo al dente, pomeni, da je zrno še čvrsto na ogriz. Fantastično. In kuhana rižota mora biti tako sočna, da če kuhalnico potegnemo, da zleze skupaj. Za več kremoznosti na koncu, ko rižoto ugasnemo, vmešamo maslo. Zdaj se bo začela rižota gostiti. Kremasta bo postajala. Zdaj pa dodamo še sir. Malo več ga bom dodala. In hitro premešamo. Kaj Google zadišalo ti je? Google obožuje sir. Še malo popra. Naša rižota je kuhana, kremna in sočna, takšna kot mora biti. Posipamo še z bučnicami, še malo popramo, malo sira in pa še malo timijana. Pravilno kuhana rižota
mora zlesti nazaj, če potegneš za žlico po krožniku. Dober tek. Super je.